Pred kratkim so se v prostorih Posoškega razvojnega centra sestali predstavniki posoških podjetij in osnovnih šol, ki sodelujejo v projektu Partnerstvo za kadre. V projektu je v lanskem letu sodelovalo 471 učencev in dijakov. In kakšne aktivnosti so jim pripravili? V prvem letu smo se odločili za tehniške dneve v podjetjih, to se pravi, da so učenci, v glavnem od zadnjih treh razredov v devetletki, pač obiskovali podjetja in to vsa podjetja na tem območju. Prav tako smo mlade potem peljali tudi na šolski center v Novo Gorico in izvedli tabor robotike. Iz sredstev, ki jih za izvedbo projekta zagotavljajo posoške občine in podjetja, so nabavili tudi komplet tehničnih didaktičnih pripomočkov, ki so jih na sestanku podelili ravnateljem osnovnih šol, ki sodelujejo v projektu. Zdaj sploh s tem današnjim kompletom, ki smo jih dobili šole v dar, bomo praktično lahko tudi šole začele znotraj samih šol razvijati te tehničke potencijale pri naših posameznih učencih. Drugače pa se nam zdi prav, da tudi naši učenci spoznajo možnosti in priložnosti, ki jih čakajo v samem Posočju. Ker projekt Partnerstvo za kadar je v bistvu spodbuda prav z namenom ali je nastal z namenom prav za spodbujanje tehničnih poklicev v Posočju, ker se je posoško gospodarstvo po teh informacijah začelo srečevati s težavami s kadri. V lanskem letu je v projektu Partnerstvo za kadre sodelovalo 5 posoških podjetij, ki zaposlujejo večinoma tehniške kadre. Letos sta se jim pridružili še 2. Tudi predstavniki posoškega gospodarstva vidijo v projektu veliko pozitivnih učinkov. Hidra zelo podpira projekt Partnerstvo za kadre, ker mislim, da na ta način lahko zelo kvalitetno povežemo različne deležnike v tej naši dolini in pokažemo ne samo otrokom, tudi učiteljem in drugim obiskovalcem, kaj v tej dolini znamo narediti. Pokažemo, da smo sposobni, da imamo zelo visoko razvito tehnologijo tudi v teh manjših krajih in da imamo tudi zelo, poleg tega, da imamo zelo dobro tehnologijo, zelo lepo naravo. Tako da želimo te naše otroke predvsem obdržati v teh krajih, mogoče tistega, ki še ne razmišlja o vključitvi v študij tehnike, prepričati, da je to dobra odločitev, da je tu na tem področju veliko izzivov in da v bistvu tudi, če tehnologija in tehnika tako napredujeta, da deluje, kot da bomo jutri delovali v virtualnem svetu, še vedno bomo rabili ljudi.